Sonca pa nismo veseli samo ljudje, ampak tudi kače. Ampak ni nujno, da na soncu skupaj uživamo z njimi, a ne, Zakaj Marko? pa ne? Poglej, prijetna bitja. A se zamenjava živa? Ali... Malce težje razmišljamo v tem trenutku, ampak z nama je tudi Nika Leban, ki je s seboj pripeljala tega pitona, 2,5 metra velika. 2,5 metra, ne? Gospa Nika, a je tale napadalna, recimo? Ne, ta kača sploh ni napadalna. Je zelo mirna, navajena tudi biti po rokah, tako da ni se treba bati. Mogoče ste slišali tisto zgodbo, da lahko pitoni pomerijo človeka, kadar so spuščeni v sobi, če ga lahko pojedo, vendar to je samo legenda. Aha, ampak kdaj pa je tale piton, ki mu je ime, kako že? Žrelo. Žrelo mu je ime. Primerno ime za umirjeno kačo. Ja, zelo umirjena, kadar je v stiku s človekom, ampak zelo hitra in zelo nevarna za podganjanje in hrano. Kdaj je ta žrelo nazadnje jedel? Pred kakim tednom. Sicer malo manj, samo 2 podganci. Prostor, recimo, ker živa ima tudi eno željo, da bi recimo ga imela zdaj okoli vratu, a ne? Ne, Marko, res nimate želje. Ne, ampak vem, ker ne upa si, sramežljiva je bolj. Ja, noben problem, ta strah z veseljem mi premagamo in lahko damo okoli vratu. To je pa največja groza. Ne, živa, glej, verjemi, nje je bolj strah kot tebe. A to velja za pajke. No, pač, pogledajo. Marko, prosim, da odnesi to kačo v stran. Počasi, glej, na kuliti. Verjetno ima veliko Slovencev strah pred kačami, tudi jaz. In Živa, a veš, tako grozen hudega, glede na to, da je Tjaša Banko danes preživela cel dan med kačami in med kuščarji, ne? Bova tudi mi dva. Dajmo pogledati Tjašo, kako se je imela danes. Živela, nič ni hudega, res. Čisto v redu. Berta, rdečerepa udavinja, majhen nadmerski primerek, se pravi zelo velika samička. In to je Aleš, ljubitelj vsega, kar leze. 15-kilogramska Berta je sicer skromno bitje, zadovoljna z obrokom enkrat na mesec, ko si privošči par podgan ali zajcev. Sicer pa so udavi dobili to ime z razlogom. Pri udavih velja, da svoj plen najprej zadavijo, udavijo in pol pohamsajo. Ljubiteljstvo kač je sicer drag in zahteven konjiček. Plazilci poleg terarijev zahtevajo tudi posebno svetlobo, toploto in vlago. Če razmišljate o novem hišnem ljubljenčku in se vam psi in mačke zdijo preveč konvencionalne, tukaj je Špela. Kam pa gre? Preden se je Aleš začel ukvarjati s kačami, je moral tudi sam premagati strah, ki je pogost, ne pa vedno tudi upravičen. Ne se dotikati, fuj to, te bo pičal, čeprav kače sploh ne pikajo, ker nimajo žela. Aleš se jim posveča z dušo in srcem, kar mu kače pridno vračajo s podmladkom. Zatem pa spoznamo še prikupne agame, ki prisegajo na več hranljivih obrokov. Drugače, lahko daš pa tudi tako na ramo, pa greš z njim malo po mestu, gor pa dol. Odzivi so sicer pestri, pa vendarle. Lep kači pozdrav! Jaz se komaj navajam, ampak Marko, zgleda pa, da je tebi to zelo domačno, da imaš kačo odkole okoli. Počutim se kot Britney Spears v najboljših časih. Ne, fina je, v redu. Gospa Nika, si ne domišljam, lahko čutim puls, ne? Ja. Je res, ne? Ja. Ja, pa ne mi zdaj pod srajco lest. Ampak kako to, da ste se odločili, da imate kačo kot domačo žival? Ja, tudi jaz sem se nekoč bala kač, potem, ko sem ta strah premagala. In sem morala poskrbeti za mlade kačice, ki so zlezle iz jajčka, je pa to preraslo v ljubezen. In te velike kače je pa še en poseben občutek, ko v rokah držiš to maso mišic, lusk in teže, je res kar poseben občutek. Ampak kaj pa ta mala kačica, ampak še zmeraj izgleda zelo nevarna, ne napram te? Seveda, to ni nevarna kača, to je kraljevi piton. Velikokrat ljudje mislijo, ko slišijo besedo piton, na nekaj zelo velikega, najmanj 10 metrov. Vendar kraljevi pitoni so pa vrsta, ki zrastejo tam do 2 metra, mogoče nekoliko več, in so zelo mirni in zato se vsakega pitona res ni treba bati. Samo še eno čisto kratko vprašanje. Se ljudje, se kače čutijo recimo strah človeka? Ja, seveda. Kače občutijo, kadar je človeka strah, tudi one postanejo krčevite, včasih kar hočejo zbežati stran od njega. Da bi pogriznile pa ne, verjetno. Ne. Lahko pa živa, glej, zdaj kot je več ni strah, ker ona več ne čuti. V redu je. To je bilo za danes vse. Premagali smo strah, mogoče ga boste tudi vi.